Rastišče sreče je skupni projekt Mladinskega centra Krško kot vodilnega partnerja, Družinskega inštituta zaupanja iz Sevnice, Mladinskega društva Bistrica ob Sotli in Kulturno-turistično-rekreacijskega centra Radeče. Njihov namen je razvoj sistematičnega in mrežno organiziranega dela z ranljivimi skupinami mladih in z njimi povezanih ciljnih skupin v Posavju. Projekt se izvaja od lanskega februarja. Z rezultati smo zelo zadovoljni, ker so presegli v bistvu naša pričakovanja in predvidevanja. Sicer obiski preventivnih središč so dejansko zelo visoki in tukaj smo v bistvu zelo veseli, no, in zadovoljni, da so se ti naši dnevni centri tako prijeli med mladimi, da se počutijo pri nas doma. To nam je najbolj pomembno. Partnerji izvajajo delo v preventivnih središčih in individualno delo z mladostniki po metodi case management. Preventivna središča so na voljo mladostnikom v času po zaključku pouka za druženje, pisanje domačih nalog, sodelovanje pri delavnicah. Lahko recimo povem, da je v individualno delo vključenih več kot 40 mladostnikov. Se pravi, da mladinski delavci individualno delajo z njimi. V preventivnih središčih smo pa do konca marca že zabeležili več kot 2000 obiskov, no, v vseh treh preventivnih središčih, kar se mi zdi ogromno. No. V tem projektu Rastišče sreče je poudarek na delu z ranljivimi skupinami mladih. To so mladi, ki potrebujejo različne oblike podpore pri vključevanju, pri predelovanju različnih stisk, pri spoprijemanju s situacijami v šoli, med vrstniki in tako naprej. Se pravi, razvijamo različne aktivnosti od individualnega dela z njimi, to pomeni, da otroke dlje časa spremljamo in pomagamo se vključevati, se z njimi pogovarjamo, potem gremo na kakšne izlete z njimi in tako dalje, do tega, da razvijamo ulično delo z mladimi po vseh posavskih občinah. Delajo starši teh otrok ter sodelujejo z različnimi inštitucijami, s katerimi si izmenjujejo informacije in izkušnje. Bolj poglobljeno smo v Sevnici spremljali v preteklem letu 23 mladih, z njimi opravili več kot 100 srečanj. Potem v ulično delo pa se je vključevalo 80 otrok in mladih, opravili smo pa 15 dogodkov v okolici, ne, se pravi, predvsem v središču Sevnice. Načrtujejo pa, da bi z aktivnostmi nadaljevali tudi na podeželju. Tako, da bi bila cela občina deležna teh aktivnosti. Res je, da je nekoliko težje doseči starše teh otrok, se pa nekateri zelo radi odzove, tako da smo naredili tudi več kot 30 ur brezplačnih srečanj za njih. In kar je še posebej pomembno, je to, da se ti starši potem vključujejo tudi v druge naše aktivnosti, v drugih programih, recimo v večgeneracijski center. Tako se je kar nekaj staršev vključilo v trening starševstva, v samopomočne skupine in to je tisti dodatni učinek, ki ga projekt prinaša. V Sevnici so, poleg delnih rezultatov, predstavili tudi terensko vozilo, ki so ga poimenovali osrečevalnik oziroma srečko, ki je gibalo pomembne aktivnosti projekta mladinskega uličnega dela. Plan je, sploh ko se malce vreme polepšano, da bomo obiskali v bistvu vse občine v Posavju. V letošnjem letu, v drugi fazi projekta poimenovani Srečko najde, bodo skupno izvedli 100 intervencij mladinskega uličnega dela.